Mlada reprezentanca je odskočna deska v člansko in obenem zadnje sito za vstop med domačo nogometno elito. Je ena zadnjih stopnic na poti nogometnega odraščanja in obenem razpotje, saj nekateri že tu dosežijo vrhunec, medtem ko nekatere odpelje naprej proti odmevnim klubskim karieram. Tudi v tokratni generaciji, ki jo čaka zgodovinski nastop na evropskem prvenstvu, je nekaj nogometašev, ki jim je uspel preboj v tujino. Eden bolj izpostavljenih je Jan Mlakar, ki bo v novi sezoni nosil drese londonskega drugoligaša Queen's Park Rangers, je tudi na širšem seznamu selektorja članske reprezentance. Ne razmišljam toliko o tem, definitivno pač tudi v klubu hočem pokazati največ. Definitivno bi se rad zaigral tudi za A reprezentanco, ampak pač pustim čas v čas. Res je, v ospredju je izziv, ki ga prinaša evropsko prvenstvo v dresu mlade reprezentance. Ne bo igrala kvalifikacij, zato pa več močnih prijateljskih tekem. Prvi jesenski tekmec so Francozi. Vemo, pač kakšna ekipa je Francija. Nam pa pač bo prišlo prav, ker itak vemo, kaj nas čaka na evropskem prvenstvu, tako da so take tekme samo dobrodošle, no, da se čim boljš pripravimo. Na zadnji medsebojni tekmi za prejšnje evropsko prvenstvo je Francija prav Sloveniji oddala edino točko, ki jo je izgubila v kvalifikacijah. Tokrat prijateljski dvoboj in malce drugačen naboj. Je rezultat vseeno pomemben? Definitivno je. Pač nikoli ni fajn zgubljati, vedno hočemo pač doseči maksimum. Nov ugoden izid bi potrdil, da mlada reprezentanca ohranja stik z najboljšimi, ki bodo tekmeci tudi v nadaljevanju jeseni, ko se bo primerjala še z Anglijo in Portugalsko. Do zdaj, kako smo igrali tekem, smo videli, da nobena reprezentanca pač ni igrala z lahkoto proti nam, da so se mučili tudi največje reprezentance, tako da to je nek pokazatelj, da res pač stojimo skupaj, da v bistvu smo dobro organizirani in mislim, da je to pač ključ sploh v teh pomembnih tekmah. Ki našo mlado izbrano vrsto čakajo tudi na evropskem prvenstvu. Tja torej peljejo številne prijateljske, ki so seveda takšne samo v osnovi, dejansko pa trening, boj, izziv, želja po zmagi in tudi kakšen osebni cilj. Pač, da iz nje izvlečemo maksimum, da se čim bolj pripravimo, ker vemo, no, kaj nam prinaša evropsko prvenstvo in kakšne reprezentance so tam, kakšni igralci, tako da se bomo probali čim bolj pripravljeno. Jan Mlakar bo z nogometnim kaljenjem nadaljeval na višjem nivoju od domačega. Angleški nogomet je v vseh pogledih zahtevnejši. Mislim, da je največja razlika v hitrosti, pač da je večji tempo, ne vem, hitrejši prehodi in kar v bistvu mi zelo odgovarja, tako da sem se počasi navadil in mi je super. Za Janom je prvi mesec v klubu, ki domuje v zahodnem Londonu. Najtežji dnevi so torej mimo. Sem se pač že ujel, tudi soigralci so me dobro sprejeli, trener pač je v redu, tako da ne vem, zdaj samo na meni, da pač čim več igram in da pokažem, kaj znam. Klubskemu trenerju, selektorju mlade reprezentance Primožu Glihi, pa tudi že Matjažu Keku, saj je Jan eden izmed tistih, ki so na dobri poti proti članski reprezentanci. Euro 2021 je primerna popotnica.